Radio Center. Mali Erik. Mali Erik in majski hrošči. Prosim. Ja, zdravo, Erik pri telefonu. Alo? Jaz bi vprašal za te majske hrošče. Aha. Pri nas smo imeli že prejšnji teden majske hrošče. Ja. Zdaj mi nekaj ni jasno. Sem trenutek, bom jaz vezala. Kako je možno, da smo imeli pri nas majske hrošče že prejšnji teden, ko je bil še april? Tata? Ja? Halo? Halo? Ja, jaz bi vprašal za te majske hrošče. Mi smo jih imeli že prejšnji teden, pa mi ni jasno, ko je bil še april. Ja, to ni nič takšnega, veš. In zakaj pa se jim potem reče majski hrošči? Zakaj se jim reče majski hrošči? Ja. Zato, ker večinoma so v maju, lahko je pa že tudi prej. Aha, jaz sem jih polovil, pa sem jih dal v garažo. Je kaj bolj jih lahko dan spustim, da so že lahko zunaj, ko je maj, ne? Lahko bi jih že aprila. A lahko? Lahko, lahko. To zdaj razumem, da so majski hrošči lahko zunaj že v aprilu, ampak da je na Emi maja premagala april že februarja, pa mi še vedno ni jasno. Mali Erik, Radio Center.